Podobe znanja. V oceanih živi kopica raznovrstnih organizmov, tudi takšnih, ki jih s prostim očesom ne zaznamo, kot je denimo fitoplankton. Zaradi njegove majhnosti se nam morda zdi pomen rastlinskega planktona neznaten, vendar so te v vodi lebdeče celice tista črpalka, ki poganja kroženje ogljika med ozračjem in oceani. A vezava ogljika iz ozračja je šele začetek. Ogljik se porablja za rast celic. Celice so lahko hrana drugim organizmom, lahko pa odmrejo in potonejo na dno. Te zapletene procese kroženja snovi v morskih ekosistemih preučuje današnji gost oddaje Podobe znanja, dr. Timotej Turk-Dermastja z morske biološke postaje Piran Nacionalnega inštituta za biologijo. Skupaj z drugimi raziskovalci se je letos spomladi mudil na znanstveni odpravi po Tihem oceanu, kjer so v vrtincih morske vode preučevali razne biološke procese, od vrstne sestave fitoplanktonskih združb do virusov, ki lahko te celice okužijo. Fitoplankton oziroma enocelične alge najdemo v vodnih okoljih po vsem svetu. Gre za drobne organizme zanimivih oblik in strukturami, ki jim omogočajo lebdenje v vodi. V zgornji plasti morja, kjer plove takšna fitoplanktonska združba, najdemo pester nabor različnih vrst. Koliko pa se razlikujejo vrste, ki živijo v naši bližini, od tistih na drugem koncu sveta? Če bi denimo zajeli lonček vode v severnem Jadranu ali v Tihem oceanu, koliko bi se razlikovala vrstna sestava fitoplanktonske združbe? Ja, v resnici presenetljivo malo. Morja so vsa povezana, zato tudi v bistvu te mikroskopski organizmi so večinoma precej podobni ali pa celo enaki. Seveda genetsko se vseeno malo razlikuje med seboj, gre za relativno izolirane populacije na kratki časovni skali, vendar pa so na nekih daljših evolucijskih skalah te organizmi precej podobni. Bolj je pomembna nekak tudi geografska širina, polarna območja imajo drugačno floro fitoplanktonsko kot mediteranska ali pa zmerna ali pa ekvatorialna, tako da so vseeno organizmi prilagojeni nekako na temperaturo, slanost, tudi dostopnost hranil, ampak načeloma so morske fitoplanktonske vrste dokaj kozmopolitske. Morski tokovi, torej fitoplankton, počasi prenašajo med različnimi morji po oceanih. Opisali bi jih lahko kot nekakšne premikajoče se enocelične rastline. Tako kot za kopenske rastline je tudi za rast enoceličnih alg nujna svetloba, razlaga dr. Timotej Turk-Dermastja. Ja, fitoplankton je fotosintetski večinoma. Fitoplankton resničen je fotosintetski, je pa še veliko drugih organizmov, ki jih nekako po tradiciji uvrščamo med fitoplankton, pa mogoče niti nimajo fotosintetskih barvil. Tako da fitoplankton je omejen na osončen del morja. Sicer lahko preživijo nekatere vrste ali pa celo vse tudi dolga obdobja izpostavljenosti temi, ker jih tokovi in različni procesi v oceanih tudi kdaj pošljejo v globine, kjer ni sonca, in če se dosti hitro ne vrnejo nekako pasivno nazaj v osvetljeni del, bojo verjetno pač poginle, no, če lahko rečemo to za celice, ker vendarle gre za enocelične organizme. Rastline so nujne za nastanek kisika in pogosto govorimo o pljučih sveta. Tedaj pa večinoma pomislimo na amazonski gost. Pa vendar več kot polovico kisika proizvede prav fitoplankton v morjih in oceanih. Moramo vedeti, ne, da oceani pokrivajo 70% kopnega. Res je sicer, da so gozdovi na kopnem svojo biomaso, ne, lahko res ogromni ponori ogljika, ker lahko ga shranjujejo v les, lahko ga shranjujejo v korenine, ampak po drugi strani je pa to vsem še zmeraj ogljik, ki je
atmosferi, ne, na voljo in tudi za razgradnjo različnim organizmom. Tako da, kar se shrani v drevesih, ne, se tudi v relativno kratkem času ponavadi vrne nazaj v atmosfero, ko drevesa propadajo. Del seveda se tudi shrani, ne, zato imamo pač tudi zaloge premoga in tudi nekaterih ostalih fosilnih goriv, kjer gre definitivno za pač neko staro fotosintezo kopensko. Pri fitoplanktonu je to malo drugače, ne, ker so v bistvu te, prvič gre spet za tok večjo površino, drugič pa se to dogaja v čist drugačnem okolju. In tukaj mi bolj gledamo, kaj se potem s to biomaso, ki jo fitoplankton proizvede, ne, te enocelični organizmi, ki se namnožijo do takih stopenj, da se modro oziroma brezbarvno morje obarva popolnoma rjavo ali pa popolnoma zeleno, kaj se s tem zgodi. Ne. Večina dejansko se tudi vrne nazaj v ozračje ali pa saj v raztopljen CO2 v vrhnjih slojih morja. Nekaj tega pa pride v globine, ne, in ali potone, ali recimo, ne, s fitoplanktonom se prehranjujejo potem višji organizmi, recimo zooplankton, pa kakšne manjše ribe in to lahko potem skozi, ne, prehransko verigo pride do tega, da recimo, ne, če poenostavimo, neka riba umre in ker je zelo težka, ne, bo hitro potonila zelo globoko v morje in v morju je pa tako, ne, kar pride pod nek sloj mešanja. Vrhni sloj oceanov se meša, ne, zaradi tokov, zaradi vetrov, zaradi valov. Te globi deli oceanov pa ostajajo relativno stabilni in tam je zelo malo, kar pride tja, bo trajal zelo, zelo dolg časa, da se bo spet vrnilo nazaj na površje. In zato govorimo o biološki oglični črpalki, ker vse, kar biološki procesi proizvedejo na površju, recimo fotosinteza, in kar se prečrpa v globine, tam lahko ostane velik daljša obdobja. Ne. Nekaj tega seveda se tudi razgradi. Ne. Bakterijska razgradnja je zelo močna in poteka tudi v popolni temi in v odsotnosti lahko tudi kisika. Ne. Ampak vsekakor se del teh biomase shranjuje, je pa še zelo veliko vprašanje, kakšen del in kateri procesi pri tem sodelujemo. Na to še nimamo vseh odgovorov, absolutno ne. Veliko je še neznanega, a delovanje biološke črpalke do neke mere razumemo. Kakšna je torej pot ogljika na dno oceanov in kakšna je tu vloga fitoplanktona? One izkoriščijo sončno svetlobo za rast, tako kot rastline, ki jih poznamo na kopnem. Ta biomasa, ki se proizvede, je hrana za nadaljne organizme. Ko sem že rekel, zooplankton, ribe in ta je potem hrana še za višje organizme. In nekako tukaj v oceanu vse nekako poteka na relaciji sedimentacije, agregacije, se pravi, koliko balasta se lahko proizvede in ne, ker večina fitoplanktona je neutralno plovna, ne tone, so enocelični organizmi. Za njih je morsko okolje skor kot, ne, zelo taka gosta snov, skozi katero ne morejo zlahka potovati. Ne. Z nam se zdimo voda, a to je enostavno, pa ni tako. Ne. Ko se enkrat te delci, celice ali pa mogoče celo neki produkti presnove zooplanktona, ki se s tem fitoplanktonom prehranjuje, postanejo težji, imajo večji balast, začnejo toniti, ne, so negativno plovni. In medtem ko tonejo, so seveda podvrženi različnim procesom degradacije, predvsem bakterijski razgradnji. Ampak delež tega vsemu temu uide. Lahko se tudi formirajo določene organske snovi, ki niso lahko razgradive in dostopne bakterijam, so pač drugačne in jih bakterije ne izkoriščajo, ker imajo mogoče druge snovi na voljo za svojo rast. No in seveda pač del tega v končni fazi tudi kosti, recimo rib ali pa kitov, ki so tudi posledne na vrhu te prehranjevalne verige, ki se vsa začne z fitoplanktonsko rastjo, so zelo težke in pač tonejo zelo globoko.
In večina morij, ne, večina oceanov je zelo globoka, ne, je več tisoč metrov. Zdaj, severni Jadran seveda ni tukaj, ne, je plitvo morje. In tukaj je ta obrat tega relativno manjši, ker lahko tudi globine severnega Jadrana dosežejo procesi dvigovanja in sedimenta in tako dalje. V glavnem del tega doseže sediment in tam ostane za nedoločen čas, seveda pa tudi del tega nekoč spet pride na površje, ker tokovi ne tečejo samo po površju, ampak tudi po globinah morja. Letos pomladi je dr. Timotej Turk Dermastja nekaj tednov preživel na ladji na Tihem oceanu v družbi drugih znanstvenikov in raziskovalk. Preiskovali so dogajanje ob kalifornijski obali nad globokomorskim jarkom, kjer se voda, bogata s hranili, dviga na površje in iskali mesta fitoplanktonskih namnožitev. Zanimalo jih je, kako se planktonske celice namnožijo in kaj vse vpliva na to, da na koncu potonejo in seboj odnesejo ogljik. Timotej Turk Dermastja se je osredotočil zlasti na vplive, ki jih ima okužba fitoplanktona z virusom na procese, ki poganjajo kroženje ogljika v oceanih. Ja, jaz se zadnje dve leti, pa tudi že malo več, ukvarjam z eno zelo specifičnim področjem, ki se pa je izkazal v bistvu za zelo zanimiv in pomemben. In to so v bistvu interakcije fitoplanktona z virusi. Jaz se ukvarjam z diatomejami in raziskujem diatomejske viruse in v sklopu teh raziskav sem bil zdaj pol leta na raziskovalnem obisku v ZDA, za katerega sem prejel tudi Fulbrightov štipendijo. Bil sem na Rutgers University v New Jerseyju, kjer je skupina, ki se že desetletja ukvarja z fitoplanktonskimi virusi. In oni so ugotovili, da okužen fitoplankton postane zelo dovzeten za agregacijo in posledično sedimentacijo. In to so oni ugotovili na modelu enega virusa, ki okužuje eno najbolj znanih kokolitoforidov. To so te zelo lepe enocelične alge, ki imajo take ploščice iz kalcijevega karbonata. Potem so pač ta znanja prenesli tudi na diatomeje, torej kremenaste alge. In v sklopu tega raziskovalnega obiska sem se udeležil raziskovalne odprave, ki je pač bila vodena iz strani tega laboratorija, kjer sem delal. In to je bila odprava v bistvu čisto obalni del vzhodnega Pacifika, sicer preko kontinentalne police, se pravi v bistvu v globokem morju, nad zelo globokim morjem. In to je v bistvu ekosistem kalifornijskega toka, ki je eden najbolj produktivnih morskih sistemov na svetu, zaradi tako imenovanega upwellinga oziroma dviga pridnene morske vode. To je, se navezuje tudi na to, kar sem prej razlagal. Načeloma je površinski ocean relativno reven s hranili in zato tam ne prihaja do velike produkcije fitoplanktona. Ob obalah, mori, pa zaradi vetrov in tokov prihaja do tega, da se globokomorska voda, ki pa je prav zaradi tega, ker tok te biomase potone in se tam razgradi do pač enostavnih hranil, bogata s hranili. In kjer pač pihajo te obmorski vetrovi, nekako pride do ustvarjanja podtlaka in to omogoča, da se ta pridnena morska voda dviguje in prinaša sabo hranila in ko se to se pač ponavadi zgodi spomladi, zaradi razlike v temperaturi med kontinentom in zelo hladnim morjem, ekosistem kalifornijskega toka je izredno hladen, tudi zaradi upwellinga, ki se dogaja, ker globokomorska voda je zelo gosta in je zelo hladna tudi, je ravno zaradi tega tako produktiven, ker ko se enkrat zgodi ta nasičenost hranili, to so spravi dušik, fosfor, silici, ki ga diatomeji nujno potrebujejo za svojo rast,
fitoplankton je izredno prilagojen na takšne spremembe in ko pride do pač na voljo, da so hranila na voljo, rečemo, da se cveti, takrat se izrazito namnoži in takšni sistemi so odlični, ne, za raziskovalce, da jih opazujejo, ker lahko pač sproti spremljajo. Prvič so napovedljivi, ve se, da se bo spomladi zgodil ta pridneni dvig morske vode, kako močen bo, ni napovedljivo, ampak ve se, da se bo zgodil. Tako da lahko planiraš raziskovalno pravo v tem času in raziskuješ procese, ki te potem zanimajo. No, nas je ekskluzivno zanimalo, kako virusi vplivajo potem na, ko se enkrat ta cvetenje zgodi, pride res do izrazite namnožitve biomase in mi smo potem, nas je potem zanimalo, kaj se zgodi s to biomaso v odnosu do virusnih okužb in kako virusi vplivajo na to, ker oni pač imajo vzpostavljene laboratorijske sisteme, kjer lahko pač opazujejo, kaj se dogaja, ampak laboratorij ni isto kot naravno okolje in naravno okolje v oceanografiji je pa precej kompliciran sistem za študirati, ker je veliko enih faktorjev, predvsem pa moraš biti na ladji, da ga lahko v živo spremljaš. A od meritev na terenu do končnih zaključkov in novih spoznanj, kako deluje ekosistem kalifornijskega zalivskega toka, je kar dolgotrajna pot, poudarja Turk Dermastja. Analiza podatkov in materiala, ki je bil pridobljen na tej ladji, bo sigurno se zavlekla v leta. To so dolgotrajne analize, velik skupin raziskovalcev sodeluje tukaj. Lahko pa smo pa pač v živo spremljali, ne, kaj se je dogajalo. Tako da mi smo recimo, mi smo lokacije, kjer smo vzorčili, iskali sateliti, se pravi gledali smo, kje so nekak te namnožitve, kar sateliti lahko zaznajo, ker lahko zaznajo klorofil. In kjer je namnožitev klorofila, je verjetnost, da pač prihaja do nekega, do močnega upwellinga in do cvetenja morja. Hkrati pa smo iskali področja, kjer prihaja do vrtinčenja morske vode, kjer so vrtinci, je nekako so stabilne razmere. Tako da, če ostaneš znotraj vrtinca, lahko spremljaš, kaj se dogaja s to populacijo fitoplanktona od nekakšne namnožitve do kolapsa, ker vedno se zgodi kolaps. Kaj pa botruje temu kolapsu, so pa različni dejavniki. Lahko je izraba nutrientov in pač ni več rasti, lahko pride do objedanja z zooplanktonom. Tretja, ne, nekak ta varianta so pa pač virusne okužbe, ki se razbohotijo in pač pobijejo populacijo. In ti, ko si na ladji, ne veš zares, zakaj se zgodi ta padec. Mi smo uspeli zabeležati ene par takih dogodkov, tako da smo imeli srečo recimo s tem, da smo zbrali pravo populacijo, pravi vrtinec, bili smo v pravem času tam. Zdaj, kaj pa je dejansko bilo vzadej, pa bomo videli. Je pa res, da oni te odprave ponavljajo skoraj vsako leto, tako da vsako leto dobijo nove podatke in za nazaj pol ugotavljajo, a ne, kaj se je zgodilo in iz tega izpeljujejo nove hipoteze. Kako hitro se pravzaprav odvije celoten proces od namnožitve fitoplanktona do končnega kolapsa populacije? In kaj lahko raziskovalci v zamejenem času terenskih raziskav sploh izmerijo? Cela odprava je trajala en mesec. Jaz sem bil na ladji 2 tedna. Vmes je ladja Sidra oziroma pač pristala v pristanišču za obnovitev zalog in tudi menjavo znanstvene ekipe, ki se je takrat recimo polovica nas je šla dol, polovica novih gor. Z novimi idejami, z novo močjo predvsem in pa tudi novimi pač nekako projekti. Na začetku pred odpravo je bil plan nekako zajet 2 do 3 takšne dogodke. No, na koncu mislim, da jih je bilo celo 5, ker prvega, ki smo dobili, je zelo hitro kolapsiral po 2 dneh, tako da smo v bistvu dobili nekak sliko, kaj se zgodi po tem, ko je v bistvu v neki zadnji fazi cvetenja. Z drugim smo ostali skoraj en teden, pol
To sta bila prva dva, oni so pa, in jaz sem pa šel dol, pa so imeli pa še tri, pa v bistvu ne vem čist dobro, kaj so uspeli. Nekako se je pol spremenil fokus, da pač sam dobivamo čim več podatkov in se bo potem nazaj, za nazaj v bistvu spostavljalo, v kakšnem stanju je bila populacija. Na odpravi so tako pridobili številne nove podatke. Še zlasti so dragoceni zaradi nekoliko drugačnega pristopa k raziskovanju na tej odpravi. Ta odprava je bila precej neobičajna za znanstvene odprave, ker je res bila, so jo vodili hkrati in situ, pa živi podatki satelitov in nekako oceanografije, ker smo imeli tudi fizike, ki so stalno računali tokove z nami. Večinoma so te odprave veliko bolj planirane, točno kam se gre, kaj se bo delalo. Tukaj smo mi imeli zelo proste roke in tudi zato je v bistvu odprava relativno dolga, en mesec dolge odprave so kar redke. Da virusi poseljujejo morske ekosisteme je znano že zadnja 3-4 desetletja. Med odpravo se je dr. Timotej Turk-Dermastja osredotočil zlasti na morske viruse, ki okužijo fitoplankton. Toda, ali sploh lahko rečemo, da fitoplankton zboli, ko ga napade virus? Govorimo vendarle o organizmih iz ene same celice. Mislim, da je to čist primeren izraz, sploh zaradi tega, ker večina fitoplanktonske populacije, če govorimo o eni vrsti, treba je vedeti, fitoplanktonska združba je bogata, veliko vrst živi, lahko je tudi revna, pa je dominirana z eno ali pa dvemi vrstami, to je čisto odvisno. Ampak ta vrsta, ki dominira, večinoma se deli mitotsko, torej gre za klone. In nekako lahko to o tem razmišljamo kot nek večcelični organizem, kjer so pač vse celice približno enake, ne gre za diferenciacijo. In dejansko se potem ta populacija celic, ki je monoklonalna večinoma, so tudi seveda bojo različne, in ker more tudi pride do spolnega razmnoževanja slejkoprej, ampak lahko je pač dominirana in ta populacija se odziva na infekcijo. Večinoma pri saj poznanih virusih gre za pač lizocelice. Virus okuži, se namnoži in ko se sprosti iz celice, celica umre. Ampak sej to je zelo podobno kot pri nas, s tem samo, da imamo mi pač obrambne mehanizme, diferencirane celice. Nekateri virusi so tudi lizogeni, spravi se inkorporirajo v celico in tam ostanejo, dokler pač se nekaj ne zgodi in potem pridejo v litični cikl. No, večina fitoplanktonskih virusov, ki jih poznamo, so vsi litični, spravo na nek način okužijo celice in jih ubijejo. Tako kot nas imunski sistem brani pred okužbami, se torej tudi fitoplanktonske celice pred virusnim napadom poskušajo ubraniti. Teh načinov je več. Med drugim lahko v svojo okolico izločajo lepljive snovi. Tudi ta obramba vpliva na kroženje ogljika. Ve se, da imajo nekatere fitoplanktonske vrste tudi mehanizme za da se proti temu borijo. Recimo zelo znanje, da se sprožajo pač signalne molekule, ki v drugih celicah sprožijo programirano celično smrt. Se pravi, da se nekako ustavi okužba na način, da se celice žrtvujejo, da jih ne doseže. Ker ko ima enkrat virus, nima dovolj gostiteljev, se bo samo omejil. Tako da, kar vemo, ni zelo veliko poznanega, razen iz parih modelnih organizmov in modelnih virusnih sistemov. Gre predvsem za to, da virusi pač okužijo celice, jih ubijajo, ampak pri tem se seveda sprožajo določeni mehanizmi fiziološki in eden izmed takih znanih je, da se poveča produkcija eksopolimerov. In kar je dosti tipičen odziv na stres pri fitoplanktonu, ne samo pač na okužbo z virusom, lahko tudi na stres za pomankanje nutrientov ali karkoli. Se pravi, eksopolimeri so pa ponavadi zelo lepljivi, pač dobesedno, in povzročajo, da se celice
ali pa saj njihovi ostanki, če gre za mrtve celice, hitreje skupaj lepijo. In to poveča balast, ker lahko v nekih primerih pač tudi poveča ta izvoz v globino in pohitri biološko-oglično črpalko, ker do zdaj, dokar pač tudi ta moja skupina, kjer sem delal, je veljalo, ne, da virusi v bistvu to primarno produkcijo samo zatrejo in da celice lizirajo in da bakterije to tako izkoristijo in v bistvu je primarna produkcija izničena, sprav ni nobenega ponora oglika, gre samo za pač kroženje snovi. Ampak te rezultati, no, pa kažejo, da v bistvu lahko pride tudi do povečanja eksporta s tem, da se tvorijo različne snovi ali pa fiziološki odzivi celic oziroma populacije celic, bolje rečeno, ki potem v globalnem smislu pač povečajo te procese. Kje zacvetijo planktonske populacije, je danes mogoče spremljati s pomočjo satelitov. V pomoč je predvsem barva oceanske vode, saj fitoplankton obarva morje z barvili, ki jih tvori. Bi bilo torej mogoče tudi virusno okužbo fitoplanktona spremljati s pomočjo fotosintetskih barvil, denimo klorofila? Tudi to smo recimo tudi na ladji počeli pa v laboratoriju. Ne? Zdaj, itak, ko enkrat celica lizera, klorofil oziroma kloroplasti mogoče še nekaj časa živijo ali pa pač so prisotni, pa razpadejo. Ne? So takoj podvrženi bakterijski razgradni ali pa celo ne, UV žarkom in so razgrajeni. Dokler so v celici, so zaščiteni, ne? Intaktni. In seveda, ne, pač fotosintetska aktivče, ker virus ne bo takoj ubil celice. Najprej jo bo okužil, ne, bo prišel noter, bo začel se pomnoževati, bo v bistvu ugrabil genetski aparat pomnoževalni in to bo vse vplivalo nekak na zdravje celice. In v tem aktivnem delu okužbe, preden celice ubije, seveda pride do padca fotosintetske aktivnosti, ker pač celica verjetno namenja svojo energijo in svoje zaloge za boj proti virusu, če ima kakšne takšne mehanizme. Ne. Ko fitoplanktonska celica umre, je vzgonska sila vode ne drži več pri površju. Z virusom okužene celice so lahko zaradi izločenih snovi zlepljene skupaj. Če se uspejo posesti na globokomorsko dno, se tam naložijo in postanejo morske usedline. Nekatere fitoplanktonske celice, skupine, no, in to predvsem govorimo o diatomejah, kremenastih algah, pa kokolitoforidih, imajo inorganske celične stene. Pri diatomejah, kremenastih algah so te iz silicijevega oksida, pri kokolitoforidih iz kalcijevega karbonata. In te celične stene so že same po sebi balast. Celica vzdržuje negativno plovnost, ampak ko umre, začne ta skelet celični tonit, ker je negativno ploven. Seveda, ko celica umre, bojo zraven še membranski deli, različne snovi, tudi eksopolimeri, ki, ne, to ne znam povedati, a kakšno imajo plovnost, ne vem, ampak ne, ko so enkrat zaradi lepljivosti in mogoče tudi fizičnih kontaktov združeni, agregirani, postanejo težji in na ta način začnejo toniti. Ampak ne, vsak tak agregat ima tudi, pač je lahko tarča bakterije in bakterijske razgradnje. To je še zelo v bistvu v povojih področje, ne ve se dosti o tem. Bakterije vemo, da izrazito hitro izkoristijo vsak vir hrane, ki je. In dejansko večina organske snovi, ki nastane s fotosintezo, se zelo hitro potem, ko pač ali so te celice mrtve ali pač predelane ali kakorkoli, pač jih bakterije razgradijo. To je bakterijska zanka, tudi zelo znan koncept v oceanografiji, ampak zdaj z odkritjem virusov in teh določenih procesov se tudi ta koncept malo spreminja. Nova spoznanja v znanosti vedno znova osvetljujejo procese, ki se odvijajo okoli nas z novih vidikov.
To velja brez dvoma tudi za ene najmanjših prebivalcev planeta. V raznovrsten in kompleksen svet rastlinskih enoceličarjev nas je popeljal dr. Timotej Turk Dermastja z morske biološke postaje Piran Nacionalnega inštituta za biologijo. Oddajo je pripravila Klara Jurečič, vezno besedilo sem brala Mateja Perpar, za zvok pa je poskrbel Max Pust. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti. Podobe znanja.